Občina Naklo je v petek slovesno otvorila nov športni park Naklo. A to ni bilo vse. Istočasno je potekalo tudi odprtje novega krožišča Naklo Sever. Na tem delu Padnice in Strahinja so imeli v preteklosti problematiko zaradi prometa in vhoda stranske ceste na lokalno cesto. Zato je krožišče že zaradi prometne varnosti idealna rešitev. Podžupan občine Naklo Jure Renko je ob tem dejal, da gre za medgeneracijsko točko. Na eni strani se nahaja dom za ostarele, v ozadju pa vrtec. Sledilo je uradno odprtje krožišča. Slovesno sta trak prerezala župan občine Naklo Marko Mravlja in direktor Gorenjske gradbene družbe Stanislav Remic. Zbrani so se nato skupaj sprehodili do novega športnega parka Naklo, kjer se je slavje nadaljevalo. Tu stoji nova proga za kolesarje, plezalni stolp z razgledno točko in igrišče. Mladi so s tem dobili prostor za aktivno preživljanje prostega časa in druženje. Poklonili pa so se tudi občinskim športnikom za njihove uspešne nastope na velikih tekmovanjih. Praznovanje popestril pihalni orkester občine Šenčur, slavje pa se je nadaljevalo na veselici z ansamblom Modrijani.